Pozdravljeni nazaj. Kot omenjeno, tematika je po našem mišljenju izredno aktualna. Namreč z IT in OT okolji se srečujemo že kar nekaj časa in v naslednjih nekaj minutah bomo osvetlili to področje, kako se lotiti tega zlivanja. Pa morda za uvod začnemo z opredelitvijo pojmov. Veliko slišimo, ampak dajmo vse en pogledati, kaj pomeni IT. Angleško seveda Information Technology. Zdaj, smiselno se je seveda tukaj opreti na neke reference in Gartner je v svojem pojmovniku to tehnologijo v bistvu lepo opredelil, zajema nabor tehnoloških rešitev, ki omogočajo procesiranje informacij, vključujoč programsko opremo, strojno opremo, komunikacijska omrežja in pa seveda s temi segmenti povezane storitve. In kaj je potem OT tehnologija? Tudi to je Gartner lepo opredelil. S tem pojmom pa gre, zaznamuje pravzaprav sisteme, ki na osnovi strojne in pa programske opreme, ki so namenjene zaznavanju nekih stanj ali pa krmiljenju naprav in strojev v različnih procesnih okoljih z neposrednim spremljanjem in ali recimo nadzorom te opreme, sredstev in procesov ter dogodkov pravzaprav izvaja tak proces. Če pogledamo malce v zgodovino, kako to zlivanje poteka, začelo se je recimo, lahko sežemo kar daleč nazaj, 40 ali več, morda celo let, nekje v 80-ih letih so se začele seveda razvijati informacijske tehnologije, tovrstne, ki so recimo pripeljale do današnjega stanja. In tudi takrat seveda je že začela industrija uporabljati določene informacijske rešitve, s tem, da so bile to seveda popolnoma ločeni segmenti, tako rekoč niso vedeli drug za drugega, tudi različne tehnologije in pa pristopi so se uporabljali. No, nekje po letu 2000 se je pa začelo dogajati to, da so tehnologije, ki so sicer bile značilne za IT okolja, začele počas prodirati v industrijska omrežja. Pojavil se je Ethernet, IP tehnologija, se pravi za komunikacijska omrežja, strojna, recimo programska oprema, čisto informacijska se je začela uporabljati v OT okoljih in pa začelo se je seveda kar intenzivno razmišljati o kibernetski varnosti. In seveda je zadeva pripeljala nekako do današnjega časa, kjer pa smo priča porasti zahtev in pa potreb po integraciji podatkov, tako poslovnih kot procesnih aplikacij, priča smo recimo oblačnim tehnologijam, rešitvam brezžičnih komunikacij, se pravi masa podatkov oziroma tako imenovani big data, ki jih seveda senzori generirajo, so nekako vedno več jih je na voljo, industrijski Internet of Things se pojavi in seveda na podlagi velike količine podatkov, ki je na voljo, ki jih lahko seveda tudi z ustreznimi rešitvami, analizirami se pojavlja prediktivna analitika. Tako da v tem kontekstu se že IT pa OT sistemi delno prekrivajo. In priča smo seveda na daljnemu razvoju, industrija 4.0 prinaša seveda svoje spet nove koncepte, nove poslovne modele, tako da je pričakovati, da bo v prihodnosti dejansko prišlo do nekako popolnoma povezanega podjetja in pa tovarne, kjer se bo zgodila vertikalna in horizontalna integracija celotne verige vrednosti. Malce o tem tako imenovanem air gapu, ki je recimo na prejšnji sliki bil recimo nekje v ozadju tistega prvih dveh balončkov, pa tudi kasneje. Namreč s takim izrazom se je poimenoval način gradnje fizično ločenih omrežij za OT in pa IT sisteme. Jasno, osnovni motiv tega zdaj v zadnjih časih seveda je nekako želja po zagotavljanju 100% kibernetske varnosti. Tukaj ob tem izrazu sem se mečken nasmejal, ker v strokovni skupnosti dejansko obstaja dvom ali obstaja tak princip, da mi lahko ločimo na tak način, da bo to 100% neprepustno.
Sicer v preteklosti so to počeli, ne, tako da so gospodje na desni strani slike pri obratovanju svojega OT omrežja imeli tudi še kakšen čas za partijo šaha. Pa šalo na stran, ne, seveda, danes tega časa ni več, ker je dinamika izredno velika, ne, zahteve po povezovanju aplikacij, IT in OT se stopnjujejo, ne bom rekel iz leta v leto, leto bi rekel celo iz meseca v meseca, ne, ker je razvoj izredno hiter. In seveda, ne, ta trend povezovanja, ne, ima vpliv na, se pravi, tisto, kar bomo v nadaljevanju bolj podrobno je pogledali, ne, tudi konvergenco v mreži v enovito strukturo. Kakšni so motivi za kaj tazga? Ne? Če pogledamo sliko na levi strani, imamo nekako dva silosa, OT in IT. Ne? V vsakem je pravzaprav so specifične aplikacije, specifični sistemi za vsako področje. A ne? Recimo v OT-ju a ne? So to recimo, praktično povsod naletimo na SCADO ali pa sisteme vodenja, ki se nekje imenujejo tako, nekje drugače. A ne? Medtem, ko recimo v IT, rečemo segmentu, a ne, se pa pojavljajo poslovne aplikacije. A ne. In seveda, ne, oba dva segmenta imata nekako komunikacijsko omrežje, svoje komunikacijsko omrežje, ki sta tule praktično ločena, a ne, govorimo o dveh infrastrukturah. A ne. No, zdaj, če gremo na desno stran slike, a ne, se nam pa določeni elementi v OT omrežjih in pa IT omrežjih nekako silijo k temu, a ne, da začnemo razmišljati o zlivanju, o konvergenciji. Namreč komunikacijske storitve v OT-ju a ne, so dejansko na osnovi Ethernet in IP tehnologij in povzemajo in uporabljajo tehnologije, ki so se v IT omrežjih že recimo uveljavljale. Kibernetska varnost, ki je v IT-ju ključnega pomena že nekaj časa, a ne, se seveda tudi v tem OT segmentu pravzaprav, če dalje bolj potencira. Ne. In pa vse več industrijskih platform temelji na oblačnih tehnologijah. Po drugi strani pa v IT omrežjih dejansko prihaja do upeljave novih oblačnih tehnologij, analitike, IoT recimo omrežji, kup aplikacij za OT gostuje v podatkovnem centru, ki je tipično del IT infrastrukture in pa uporaba ter obdelava podatkov iz OT okolja a ne, za potrebe poslovnih aplikacij in pa analitike je če dalje večja. Tako da je pravzaprav nekak logičen nasleden korak, da se tudi spodnji komunikacijski omrežji zlivata v neko konvergentno IT OT omrežje, ki bo sicer moglo imeti seveda določene lastnosti. Da se to dogaja na različnih segmentih, lahko vidimo tudi iz različnih, rečemo, referenčnih dokumentov. En od takih je dokument v tako imenovanih zelenih knjigah, ki jih izdaja SIGRE. SIGRE je nekak vodilno, globalno, preko organizacija, ki daje neka strokovna usmeritve na področju elektroenergetike, med drugim tudi na področju informacijsko-komunikacijskih tehnologij. Študijski komite D2 se s tem intenzivno ukvarja. In pred tremi leti so izdali dokument, kjer dejansko napoveduje oziroma nekako so zarisali prihodni razvoj tega področja. In v tem dokumentu je lepo videti sliko na desni, ki prikazuje tipičen breku procesa ne, zlivanja teh dveh omrežij. In sicer oni zaznamujejo Enterprise Network kot tisti del IT-a, seveda ustreza definiciji IT-a. In pa na desni strani tako imenovan Field Network, ki dejansko ustreza definiciji OT omrežja. Če smo zdaj bili v elektroenergetski infrastrukturi, pa gremo še na industrijsko okolje, na kaj se pa tukaj naslonti, tudi tukaj obstajajo seveda referenčne arhitekture za zlivanje industrijskega in poslovnega okolja, tako imenovani Purdue model, ki ga je že leta 2004 nekako opredelil standard ISA 99. A ne? In nekak koncept tega Purdue modela je hierarhičen, seveda nekak
tri cone oziroma štiri, ne, ker ta četrto se nekako zaznamuje kot nivo 3,5 in zgornje dva nivoja sodita v cono poslovnega omrežja, spodnji trije oziroma štirje nivoji pa v cono kontrolnega omrežja, vmes je pa seveda servisno omrežje oziroma demilitarizirana cona, ki pravzaprav nekako povezuje obe dve področji in tu seveda se dogajajo procesi, ki so povezani z kibernetsko varnostjo. Več o tem bo pa v naslednjem predavanju kolega Matjaž detaljirano razložil, kaj se tam pravzaprav sploh dogaja. Zdaj se pa preselimo iz recimo lokalnih omrežij na tako imenovana van omrežja. In sveda, ne, tukaj se bomo tudi vprašali, ne, kako zlivati te IT note omrežje. Namreč to so precej večje infrastrukture, precej večja omrežja in dvojnost teh omrežja, ne, pomeni seveda bistveno povečanje stroškov, ne, če ne razmišljamo o nekih konvergenčnih tehnologijah. Ne. Kot taka še vedno obstaja pravzaprav IP-MPLS kot tehnologija, kot ključna konvergenčna tehnologija za kritično infrastrukturo, kot je elektrogospodarstvo, transport in tako naprej. Namreč tehnologija ima nekaj lastnosti, ki ustrezajo tudi temu, kar se v teh okoljih dejansko v osnovi zahteva. Ali pa so najbolj kritične ali pa stroge zahteve. Tehnologija je zrela. Razvoj se je začel pred približno 22 leti. Zagotovljena je visoka razpoložljivost na vseh ravneh. Če gremo od dejansko najnižje na opremi do, se pravi, protokolov, ki se dogajajo na višjih ravneh. Izredno močno standardizirana tehnologija. To je pravzaprav ena redkih tehnologij, kjer se nam ni treba bati, da če damo gradnike različnih proizvajalcev v omrežje, da seveda bi prišlo do kakšnih nekonsistentnosti in da kakšne storitve ne bi delovale. Obstaja seveda pa še en mit, ki ga je potrebno osvetliti, da je to tehnologija izključno namenjena ponudnikom storitev. To že nekaj časa ne drži več, ker je ravno ta množičnost, ki se je sicer razvila v omrežjih ponudnikov storitev, pripeljala do zrelosti tehnologije, množičnosti tehnologije, visoke standardizacije in se seveda so bili s tem ustvarjeni pogoji, da se cenovno prilagodijo tudi oprema rabi v infrastrukturnih sistemih, saj vemo, da pa tukaj potreb po pasovni širini ni tako velikih kot pri ponudnikih storitev. Vsi ostali elementi pa seveda morajo zagotoviti, predvsem, če se pogovarjamo o visoki razpoložljivosti in pa kibernetski varnosti. Potem je treba nekako vedeti še to, da se razvoj nadaljuje, da je pričakovan izredno dolg življenjski cikl te tehnologije, približen tako kot recimo v preteklosti, ko smo nekako v elektroenergetiki vsaj recimo govorili ogromno o SDH-ju, a ne, ta tehnologija je bila izredno še danes marsikje deluje, ne, tako da je tudi za IP-MPLS to pričakovati. In pa razvoj se ne ustavlja, prepleta se z novimi pristopi, z novimi tehnologijami, ena od takih je recimo segment routing in pa koncepti SDN-a so se močno prijeli tudi v IP-MPLS tehnologiji. No, en od zelo pomembnih pristopov ali pa inovacij na tem področju je pa, se pravi, koncept omrežnih rezin, angleško network slicing. Ta nam pa pripomore dejansko, ključno pripomore pri zlivanju IT in OT omrežji v enovit sistem. Pa si pogledamo, kako to deluje. Na tej sliki je nekako prikazan koncept tega zlivanja na fizično enotni infrastrukturi. Ne, ustvarimo tako imenovane omrežne rezine. Te omrežne rezine so oblika virtualizacije, ki seveda omogoča uporabo skupnega omrežja, ampak vsaka rezina predstavlja pravzaprav nekako neodvisno omrežje in je namenjen svojemu segmentu uporabnikov. In na tej sliki vidimo dve rezini, število rezin ni omejeno, to je pač stvar, breku, nekako dizajna takega omrežja in imamo omrežno rezino za OT in imamo omrežno rezino za IT.
Vsaka rezina je logična, virtualna omrežna domena, ki ima namenske vire za zagotavljanje SLI-ev v uporabniškim sistemom v tej rezini. Tako da, naprimer, v OT omrežni rezini bomo seveda imeli svoj tip, rečemo, uporabnikov, a ne, tale na tej sliki vidimo recimo elektroenergetsko podjetje, tukaj so sistemi recimo, ki zahtevajo visoko razpoložljivost, zahtevajo recimo določene rešitve, zahtevajo nizke zakasnitve v razredu nekaj milisekund, a ne. Recimo na IT omrežni rezini bomo pa mogoče rabili več pasovne širine, a ne. Tako da seveda se te SLI potem dodeljujejo vsaki rezini posebej. In kaj se pa dogaja znotraj same rezine, je pa že znana zadeva. A ne? Vse, ves, rekel, nabor storitev, ki jih poznamo z IP MPLS-a, od tako imenovane virtual list line, se pravi povezave točka-točka, ki lahko temelji na različnih tehnologijah, Ethernet, lahko imamo še kakšen TDM, naprimer E1 povezave, mogoče kakšne druge legacy tehnologije, kot je FrameRelay pa ATM, a ne? Se zagotavljajo skozi tak tip storitev. Potem druga vrsta storitev so tako imenovane Layer 2 storitve oziroma Virtual Private LAN, VPLS, service in pa Layer 3, VPN-i, se pravi Virtual Private Routed Network. Vse te storitve so standardizirane in znotraj vsake rezine lahko uporabljamo poljuben preplet, pač odvisno od zahtev uporabniških sistemov, ki so postavljeni pred nas. Verjetno bo recimo v IT domeni nekako prevladoval layer 3 tip storitev, v recimo OT domeni ne, pa kombinacija točka-točka, se pravi virtual list line in pa VPLS storitev. Zakaj je ta tehnologija tako pomembna? Ne? Namreč ima širši pomen, se zliva s koncepti 5G, Vabim vas jutri na predavanje našega partnerja Nokia, kjer bo ta, breku, koncept 5G in pa network slicinga še bolj v podrobnosti osvetljen, ampak tukaj gre za to, ne, da če se stavljamo te koščke skupaj, a ne, pridemo do end-to-end rešitve, namreč IP MPLS je tudi neka transportna tehnologija v 5G, v 5G omrežjih, a ne, in tako da recimo ta vmesni sloj vidimo, ga delimo ali pa se ga označuje za transportne rezine, se pravi transport slices in ravno Nokia, ki sem je omenil, a ne, je na tem področju nekak vodilni proizvajalec, ker ima pravzaprav na vseh prilagojenih sistemih za rabo v infrastrukturnih omrežjih, to so platforme 770.5 SAR, 7250XR in 7750SR, pravzaprav že upeljan ta koncept rezinjanja na IP MPLS tehnologiji. Da se pa to lahko zgodi, seveda potrebujemo kontroler, ker je to rezinjanje pravzaprav je programsko krmiljena nekak tehnologija, a ne? Se pravi SDN koncept, pa to izvaja tudi že marskomu poznan nadzorni sistem NSP, Network Services Platform, ki ima prevzema še vlogo kontrolerja in pa orkestratorja za omrežno rezinjanje. Naslednja tehnologija, ki je primerna, sicer morda bolj za kampus okolja, ampak je pa ravno tako primerna za, se pravi, zlivanje IT in OT omrežji, ker ima vse prvine, ki jih seveda tako omrežje zahteva, je tako imenovana tehnologija Fabric Connect, oziroma poslovenili smo to matričje in tukaj je eden vodilnih, reku, playerjev na trgu, globalnem trgu, tudi naš partner Extreme Networks. Ta tehnologija temelji na standardu 802.1aq, tako imenovan shortest path bridging, to je v bistvu layer 2 tehnologija in ta tehnologija seveda potem na kontrolni ravni, a ne, za signalizacijo uporablja protokol IS-IS, nima pa, breku, na sami posredovalni ravni, ne, nima nobenega IP, breku, layerja, ne, se pravi, deluje vse preko, recimo, z uporabo spet standarda 802.1ah, tako imenovani MAC in MAC. A ne, tako da imamo tukaj eno lepo lastnost, namreč, da
je ta tehnologija za IP, se pravi tisto, kar bi morda kakšen heker želel videti, nevidna. In to je pa tudi ena od ključnih lastnosti, če hočemo nekako upeljati tudi kibernetsko varnost, že sam dizajn mrežja. Seveda, ne, lahko uporabljamo katerokoli spodaj ležečo, rečemo, prenosno tehnologijo, ali to so to optična vlakna, DVDM sistemi, MPLS omrežje ali pa čisto Ethernet omrežje. Zdaj, morda še osvetlimo še z druge platine, se pravi, če smo že omenili kibernetsko varnost, a ne, so in tri lastnosti izredno pomembne, a ne, pri matriču. Eno je hipersegmentacija. Segmentacija je eno osnovnih pravil v načrtovanju današnjih omrežij z vidika kibernetske varnosti. Potem prikrita komunikacija, kot sem omenil, ne, se pravi, nekdo, ki bi želel poskanirati tako omrežje zgrajeno na matriču, pravzaprav ne vidi nobene IP adrese. A ne? In osnova vsakemu hekerju pa je, da pride do IP adrese. Ne? Se pravi, nimamo tega, prikrijemo te zadeve hekerjem. In pa elastičnost, a ne? Lastnost tukaj je taka, da je pravzaprav, da se storitev, ki je recimo nekako ne rabimo več, se pravi, odklopimo naprave z umestnikov stikal, recimo, a ne? Se avtomatsko poruši, a ne? Ko na teh umestnikih ni več uporabnika. A ne? In s tem se nekako preprečuje, avtomatsko preprečuje tista možnost, a ne? Ki se nam doskrat jo opazimo v omrežjih, da je nekaj skonfigurirano, kar se ne potrebuje. In to so lahko odlična vrata za kakšne vdore. In v tej tehnologiji seveda to nekako preprečujemo s tem principom. Tako, prišel sem do konca svojega predavanja. Če podam neke povzetke, skratka, zlivanje IT in OT omrežje je neminovno in stalen proces, s časoma bo prišlo do poenotenih platform. Kibernetska varnost je ključnega pomena in mora biti ugrajena že v samo razmišljanje omrežne arhitekture. Pomagali si bomo z referenčnimi arhitekturami v industrijskih okoljih, v recimo van omrežjih si bomo pa pomagali seveda z koncepti, ki so na pohodu in so recimo zgrajeni na tehnologijah, ki so preizkušene. Torej, tukaj so to omrežne rezine ali pa network slicing z uporabo IP-MPLS tehnologije, principov programsko krmiljenih omrežij SDN in pa tehnologijo, recimo ali pa tehnologije, ki se razvijajo na osnovi matriča oziroma tako imenovanega Fabric Connecta. Tako, to bi bilo z moje strani vse.